Duševno zdravje v nosečnosti, med porodom in po porodu. Nosečnost, rojstvo otroka in življenje z dojenčkom je lahko za žensko zelo lep čas, lahko pa je tudi zelo stresno. Z dojenčkom se ženski in njeni družini spremeni življenje. Dobro je, če ima ženska občutek, da je na dojenčka pripravljena in ji bodo v težavah svojci pomagali. Kako se lahko ženska počuti po porodu? Po porodu se ženski življenje spremeni. Spremenjeno je tudi telo. Takrat so lahko ženske ranljive. Potrebujejo pomoč in podporo. Veliko stisk v tem času je prehodnih. To pomeni, da slabo počutje mine. Nekatere stiske pa zahtevajo strokovno pomoč. Kaj je poporodna otožnost? Poporodna otožnost je slabo počutje prvi teden po porodu. Take občutke ima zelo veliko žensk, 8 od 10 žensk. Poporodno otožnost ženske prepoznajo tako. Razpoloženje ženske se pogosto spreminja. Ženska lahko postane tesnobna in razdražljiva. Ženska hitro plane v jok. Ženska ima težave s spanjem. Ženska je preveč aktivna ali pa čisto brez energije. Poporodna otožnost nastane zaradi sprememb v hormonih. Hormoni so snovi v telesu. Za večino žensk je zelo pomembno, da govorijo o svojih občutkih. Ženska naj se druži z drugimi ljudmi. Druge mame ji bodo verjetno povedale, da imajo tudi one podobne občutke. Ženska bo ugotovila, da ni edina s temi težavami. Kdaj mora ženska poiskati pomoč? Če je stiska huda in traja dlje časa, mora ženska poiskati pomoč. Pomembno je, da ženski pomagajo svojci in ustrezne službe. Včasih stisko prej opazijo prav oni. Če se stiska ne neha po 2 tednih, se lahko spremeni v poporodno depresijo. Depresija, tesnoba in druge duševne stiske nosečnic in mam. Nosečnice lahko občutijo depresijo ali tesnobo. Depresija je, ko se ženska počuti zelo žalostno ali prazno. Dlje časa je brez energije. Tesnoba pomeni, da je ženska dlje časa zelo zaskrbljena. Strah jo je. Zelo pomembno je, da duševne stiske hitro prepoznamo. Tako lahko preprečimo hujše težave. Znaki duševnih težav v nosečnosti in po porodu. Žalost. Jok. Ženska joka več kot običajno. Razdražljivost in nemir. Huda tesnoba, napadi panike, strahovi. Ženske več ne zanimajo stvari, ki so jo zanimale prej. Občutki krivde, obupa in nesposobnosti. Pretirani občutki osamljenosti in zapuščenosti. Močna utrujenost. Težave s spanjem. Ženska ponoči težko zaspi ali se zelo zgodaj zbudi in ne more zaspati nazaj. Ženska ne more jesti ali preveč je. Neprijetne, vsiljive misli ali podobe, ki sprožajo tesnobo. To pomeni, da teh misli nočejo, a se vseeno pojavijo. Primer take misli je, da se bo zgodilo nekaj slabega. Obnašanja, da bi odgnali neprijetne misli in tesnobo. Na primer, pretirano umivanje zaradi skrbi, da bi se okužili, pretirano čiščenje ali preverjanje, če smo zaklenili vrata in podobno. Misli o samomoru. Ženska ima lahko samo enega od znakov duševnih težav. Pomembno je, koliko časa znaki trajajo, kako močni so znaki. Če imate te znake, poiščite strokovno pomoč. Pomoč poiščite, če imate znake večino dneva, več kot 2 tedna. Eni strokovnjaki se ukvarjajo ravno z duševnimi stiskami nosečnic in mam. Seznam strokovnjakov je na spletni strani www.zadusevnozdravje.si/dusevno-zdravje/življenjska-obdobja-obporodno-obdobje.